Lahko rečem, da je bil predvsem traumatičen. No? Nekako, rad se pohecam, da sem bil kot en tak Maugli iz džungle, iztrgan iz domačega okolja in vržen v neko novo tuje okolje. Bil sem edini otrok, ki se je jokal v tistem prvem razredu nekako. No? In kot po pričevanju matere naj bi bil v enem razredu, ker bi me učila ena učiteljica, ne? Ki je pač rekla, da pač se ne bi z mano matrala slovenščino, nisem hodil malo šolo in so me dali v en drugi razred, tisti C, kjer sem bil pa pol odličen učenec, no, nekako. Kako pa je s priseljenci otroci danes? Se lahko njim danes zgodi to, kar se je vam pred leti? Mislim, da jim je malce lažje. No. Sedaj obstajajo tudi programi nekako, ki pa obstajajo tudi priporočila za delo s tujci, potem recimo niso ocenjeni tisto leto. Ne. Je pa odvisno tudi, iz katerega okolja prihajajo. Nekako obstajajo učenci, ki prihajajo recimo iz nam bližjega govornega področja, ki nekako se lažje vključijo v šolsko delo kot tisti, pač, ker je jezik večja barijera. No. So še vedno stereotipi med učitelji? Stereotipi so vedno bili in bodo. Ne? Stereotipe prenesemo od doma in jih težko izkoreninimo, to dejstvo je. Večji problem kot sami stereotipi, ki jih nekako imamo vsi v sebi, ne? Je, če pridejo ti na plano in nekako jih javno izpostavljamo. Tisto zna biti večji problem. Ampak tega je, opažam vse manj. No? Obstajajo morda stereotipi tudi med priseljenci. Kaj vam starši govorijo? Recimo? Tudi. Recimo na moji delovni poti recimo sem srečal eno tako par situacij nekako. Po mojem priimku sodeč, vemo, kam sodim nekako. Ne? In ljudje pričakujejo, ja, ta je pa naš, ne? Ta bo pa pomagal. Ne? In sem imel tudi že učitek, da imam raje domače otroke kot recimo neke priseljence ali pa kaj tazga. Tako da lahko pa le rečem, pač za mene so otroci, pa ne glede na to, od kje prihajajo. Seveda.